Miška. Danes sem zajčka pravega si zaželel, da bi na rep mu rožico pripel. Tako mi več ne bi bil dolg čas, ko bi naličil mu obraz. Me Miška že malo dolgočasi, jo vsi poznajo že na vasi. Jo zadnjič muca Rozi je ulovila, da bi ušesa ji navila. Je sosedo Gerdo okrog podila, jo ovčka Mimi je zatožila. Priča bil je tudi koniče Kaja, ki ga jahala je punčka Maja. Poklicali so tudi Krta, ki takrat je bil v bližini vrta, a proti njej ni rekel nič, ker se je bal je kot hudič. Tudi podgana Jana je molčala, da si težav ne bi nakopala, a pujsek Žarko bil je zvit, ter jim dal je rdečo nit. Medtem, ko so vsi govorili tja v beli dan, Miška bila je že dalec stran. Se druge bo postavila v zasedo in presenetila drugo bo sosedo.